Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Letos, tako kot lani, odločila je četrta tekma, naslov prvaka pa je v Litiji osvojil Proen Maribor. Podrobno si bomo pogledali najbolj dramatično tekmo v seriji, imeli pa bomo tudi še nekaj časa za mlajše selekcije, razvojni turnir reprezentance ter rubriko Cimri. Za začetek pa v Litijo, četrta tekma finala ali podaljšanje serije ali pa konec s pokalom v štajersko prestolnico. Beseda gre našemu komentatorju. Igralec, takole pa žoga neposredno v roke vratarja in takoj tale akcija, priložnost in dobra obramba. Odlična akcija, zunanja pozicijo na vrhovca. Ja, takole poskus in gol, 1-0. Litijani so takoj udarili in dosegli vodilni zadetek. Kdo je strelec? Mislim, da je bil to 14-ica. Prvno Fitršek in Jelič. Fitršek še vedno. Ja, našel je Čeha. Čeh je sprožil gol. 1-1. Izjemen zadetek. Žige Čeha za izenačenje v četrti minuti. Dva Brazilca letos v Litiji nista prva. Tule pa vrhovec v svojem značilnem udarcu. Dobro, potem pa presrečena žoga, hiter protinapad, gre ponovno mariborska zasedba. Težave imajo sedaj Litijani, Mariborčani pritiskajo še enkrat, Čeh ima žogo. Čeh in še ena dobra obramba Severja, odbijajo Litijani žogo potem, ko so Mariborčani napadli tudi z Derminom Hasanbegovićem, ki je vstopil na igro in dobro pobegnil po desnem boku. To je ponovno Fetić. Fetić je izgubil dvoboj, sedaj gre do Litijani, v nov napad, Duščak. Duščak ni uspel, Fetić pa potem preprečuje nadaljevanje akcije. Potem še ena akcija, priložnost pred vrati, mimo gola. Mimo gola Nermin Hasanbegović po dobri podaji, da jo lahko ima v svoji posesti. Precej prostora, ne, vendar je dobro prestrežena podaja, Teo Turk, Turk gre v akcijo, Turk, mimo gola. Blizu je bil Teo Turk, dobro. Je odmeril udarec, ampak ne dovolj natančno. Spet ima Fetić nekaj prostora, Litijani se šele vračajo v obrambo. Še en udarec, odlična obramba Severja iz obrata. To Toškovic sedaj se ponovno vidi, kako pomemben je ta nogometal za mariborsko zasedbo Litijane. No, sedaj vendarle Litijani že bliže 6-metrskega prostora. In odlično, tule akcija za spremembo rezultata. To da izjemna obramba Puškarja sedaj. To je bila akcija. Ja, tule sedaj Čeh ima priložnost, ni uspel, poskusil je z lobom premagati Severja. Spet pa so Mariborčani izigrali Litijane. In tule Fetić brez prekrška. Ja, takoj se je Duščak tudi pobral, kajti ve, da ima rumeni karton, ni želel tvegati. Duščak je hitro bil ponovno na nogah. Fidršek, Čeh, Fetić. Turk je podaril na tla Fetića, igra gre naprej, ponovno je tu Alen Fetić, Fetić in to Tošković kombinira. To Tošković odlično preigra, to Tošković mimo vrhovca, to Tošković in gol! Izjemna poteza Denisa Toškovića. Gašperja vrhovca je vrgel iz igre in v 12. minuti so Mariborčani izpeljali preobrat. Mire dobro teče, žoga. In tu je še en poskus, a potem napaka, vrhovec napaka, priložil še enkrat za Mariborčane, odlično. Sever pa še en udarec in mimo gola. Lahko je soditi nam z reporterskega mesta na igrišču, je situacija povsem drugačna. Ja, tudi tokrat kar precej vlečene, pa še en udarec in vratnica. Vratnica rešuje sedaj Mariborčane po strelu Turka. Zdaj kar trije nogometaši, ki so šli v blok pred Hugom in mu preprečili odprt udarec proti vratom. Je pravočasno odmaknil. Še ena podaja proti Čehu. Čeh je spet nevaren. Čeh je sprožil in vratnica. Izjemen udarec Žige Čeha v okvir gola. Desni nogi. Odlično Teo Turk. Teo Turk in obramba. Ja, tudi Teo Turk ima močnejšo levo nogo. Evo se oziroma Hugo. In prekršek Fiderška, rumeni karton tudi zanj. In to je akumulirani prekršek, priložnost sedaj za Litijane, da dosežejo zadetek z 10 metrov. In Mariborom. To je torej Hugo. Hugo streli in gol! Dober udarec Huga za izenačenje. Torej v 18. minuti
je Hugo zadel 10 metrov in rezultat je 2-2, torej novo izenačenje. Tošković, in sedaj je prekršek, čigav prekršek, prekršek je, kot kaže, naredil Tošković. Torej, zalet, Hugo je vzel zalet, udarec in gol! Še en zadetek Huga! In Litijani vodijo in gredo v drugi polčas s prednostjo s 3-2. Drugi polčas finala nas še čaka, predtem pa še na tekme mlajših kategorij. Smo v Kobaridu, kjer se je igrala povratna tekma za tretje mesto v starostni skupini U13. Oplast si je na prvi tekmi priboril 7 zadetkov prednosti, Ekstrem bi do brona prišel lahko le s čudežem. Rumeni pa niso začeli slabo, Čop jih je povedel v vodstvo, vendar je potem dosegel tudi avtogol, vse se je zgodilo v 7. minuti, kajti do konca polčasa ni bilo več zadetkov. Potem pa sta se ekipi razigrali, do 24. minute je Ekstrem prišel do prednosti s 3-1, sledilo je lovljenje Oplasta, ki je prvič izenačil v 32. minuti, ko je Korošec poravnal rezultat na 4-4. V naslednjih 4 minutah je dvorana v Kobaridu videla prav toliko zadetkov. Če tudi je Ekstrem povedal, ni prišel do zmage, gostitelji so namreč izenačili na 5-5. Zato še povedli 6-5 in 35 minut je bilo sploh prvič, da so Kobaridci imeli prednost, ki pa ni trajala prav dolgo. Za končnih 6-6 je poskrbel Žlindra. Bron tako odhaja v Kobarid. Osem proti 3 za goste pa je bil rezultat druge tekme polfinala v starostni skupini U15. Domači niso bili kos razigranemu Keblju, čeprav so tekmo otvorili odlično z golom za vodstvo že v prvi minuti. Sledila je jezna reakcija Keblja, ki je s pridom izkoristil dolge žoge in do 22. minute vodil že 6-1. Zadeli so Gosnik, Vilečnik, Kapun ter trikrat Kalšek. Meteor Plastov trud je bil poplačan z 2 zadetkoma, prednost Kibla je bila preprosto previsoka. Z 2 goloma v zadnjih 10 minutah so postavili končni rezultat 8-3. In ko je govora o mladih, selimo se v Podčetrtek, tam je v aprilu potekal razvojni turnir U17. Naši so igrali proti Slovakom, Ukrajincem in Madžarom. O tistih smo spregovorili z našim nekdanjim selektorjem in vodjo projekta Dušanom Razborškom ter selektorjem članske reprezentance Andrejem Dobovičnikom.
lahko rečem samo zelo, zelo pozitivna izkušnja. Zdaj, kar smo mi iz tega turnirja dobili, to lahko rečem, da je nad pričakovanji. Želeli smo primerjavo, želeli smo evropsko primerjavo, sicer so bili na kupu sam 4 reprezentance, ampak dejansko smo videli, da v tej kategoriji lahko pariramo saj tem reprezentancom, ki so bile tukaj prisotne in prepričan sem, da tudi z ostalo Evropo ni bistvenih razlik. Ne pogovarjamo se zdaj, bojo te fante trenirati 2-krat na teden. Te fante morajo trenirati 4-krat na teden, minimalno, odigravati tekme, potem pa lahko se šele pogovarjamo, kaj naj delajo v teh klubov. Trenerji pridejo na ta šolanja. Zdaj, v teh šolanj jaz verjamem, da tist, ki hoče, odnese ogromno in treba je najprej delati s to kategorijo na individualni taktiki, šele pol na skupinski moštveni taktiki, ker individualna taktika je bila tista naša glavna pomankljivost, ko igralci v velikih momentih tekmem ne izberejo prave odločitve, ampak zdaj nismo tukaj zato, da kritiziramo, to samo opozarjamo. Ko bomo na temu naredili to, kar sem malo prej rekel, mislim, da kot sem prej rekel, lahko postavimo ena močnejših evropskih reprezentanc tudi v tej kategoriji. Bi tudi v tej priliki izkoristil in se tem fantom, ki so se odzivali in od prvega selekcioniranja do konca razvojnega turnirja, bi se jim zahvalil, ker nismo zabeležili niti ene najmanjše stvari, da bi bilo kaj narobe, bili so čeprav 17-letniki, profesionalni in res je bil užitek delati z njimi. Fanti so zagnani, novo znanje, bom rekel, pijejo, da jaz upam, da se bo s to generacijo nadaljevali, na konc koncu to je, bom rekel, v tem trenutku najpomembnejša mlada generacija. To lahko brez zadržkov povem, glede na to, da bo imeli čez 2 leta evropsko prvenstvo, pač kvalifikacijo za evropsko prvenstvo, tako da jaz upam, da se bodo z njimi delali še naprej in da bojo rastli iz zbora v zbor. Koliko lahko vi kot selektor vplivate na dobro delo s temi fanti? Težko. Jaz vsekakor na tem turniru, ki sem bil, v bistvu zamenjava za koordinatorja Razboška, sem se na svoj način potrudil in kdorkoli bo to selekcijo prevzel, ve se, kaj so naloge, vodje in jaz nimam skrbi, da se ne bi z njimi kvalitetno in dobro delalo. Z katerih področji Slovenije bi še želeli, da bi prihajali mladi nogometaši, torej imamo še sive lise? Seveda imamo sive lise, na konc koncu to je prva selekcija v 17 in to pomeni, da verjetno še nismo zbrali in najdli vseh potencijalov, ki bi lahko bili zanimivi za te kvalifikacije, ki sem jih pred omenil, tako da na teh trenerjih, ki bojo delali z njimi, je tudi ne poleg tega trenerskega dela tudi pozitivno selekcioniranje, kar pri meni v AA reprezentanci pač malo odpade, ker se več ali manj poznamo. Tukaj pa vsekakor je treba po Sloveniji še iskati potencijal in na konc koncu tudi probati več igralcev, da se bojo videli, da se vidi skakati stasu. Zdaj pa gremo nazaj v Litijo, pred nami je drugi polčas četrte tekme finala. Mimo gola, dobro je Mateju usmeril. Ja, zavit udarec mimo vratarja Puškarja, ampak tudi mimo gola. Tudi navijači, tako da bo nadaljevanju tudi še kaj dodatnega vzdušja. Malce se je vse skupaj tudi zapletlo ob zaključku prvega polčasa. Priložnost še ena. Tam je prišel do udarca Jandrič, Litijani ga niso pokrili nazadnje, vendarle Nikola Jelič odreagiral in žoga še enkrat iz prekinitve. Redurata spet je poskusil Totošković, dobra akcija. Fetič podajalec, potem pa ponovno Fideršek. Predolžek Fideršek pa vendarle in udarec, ki je uspel Totoškoviću. Zdelo se je, da bo Fideršek že izgubil žogo, potem pa jo je dobro dodal Denisu Totoškoviću. Krepko na strani Mariborčanov. Ravno Mateus v napadu. Turk gre v akcijo, Turk ima priložnost in mimo gola. Turk je bil na potezi za 4-2, morda bi ta rezultat že pripeljal tekmo na rob končne odločitve, ampak ne dovolj natančen udarec. A to je skorajda napaka, pa potem vendar je popravljena akcija. Fideršek in odlična obramba Severja. Napaka se daje Fetiča, tu je Hugo. Izvrsten izvajalec prostih udarcev, tu je tudi dobra
Dober udarec in še ena dobra reakcija vratarja Mariborčanov Puškarja. To je pravno Fetič. Fideršek proti Jeliču. Fideršek dobro pelje žogo, Fideršek odlično preigrava, Fideršek in še enkrat dober udarec tega nogometaša. Napak, ampak Fideršek je tu, Fideršek gre napad, Fideršek, tu je Čeh, Čeh preigrava, predaleč je šel Žiga Čeh. Vratarju Silverju, naj tu se prostor za Huga. Mateus je sprožil proti vratom. Mateus je obležal, no medtem pa igra teče naprej, Mariborčani nadaljujejo z akcijo, gol! Žiga Čeh, Litijanec igralcem manj in Žiga Čeh je z izjemnim strelom matiral domačega vratarja za izenačenje v 35. minuti. Ni bilo Mateusa na igrišču, obležal je, še vedno leži Mateus. Fideršek pa še naprej odlično, Fideršek. Brez prekrška, Jondrič pred vrata, spet je poskušil Totošković in še ena izjemna obramba Severja. Dvakrat zapored Totošković ni uspel premagati Severja. Litijani so naredili pet prekrškov in potem prati morajo paziti. Tu je ponovno Fideršek, Fideršek je nevaren, podaja Jandriču in vratnica oziroma zunani del mreže. Odprt udarec Jandriča, toda ni bil dovolj natančen, spet pa odlično Matej Fideršek. Dobro je krenil v napad, vse le je nevaren, odlično gre. Za ni izgubljene žoge, predvsem pa tudi odlično kontrolira žogo in jo pripravi potem za udarec. Tule se daje Hugo, oziroma Mateus in gol! Gol Mateusa v 38. minuti, Litijani ponovno v prednosti. Napaka Mariborčanov, ki so jo Litijani izkoristili. Tule ponovno Fetič. Napaka, priložnost in žoga mimo gola. Hugo je zgrešil, sedaj prazna vrata. Slabi dve minuti pred koncem obračuna. V zadnji minuti smo tega obračuna, četrte tekme. Še ena podaja, streli vratnica, pa še enkrat in mimo gola. Hasanbegović je zatresel okvir gola. Dobra pripravljena mariborska akcija, le premalo natančen je bil Hasanbegović. Veselja izenačenja finalne serije, torej ne bo tako kot lani, ko se je finalna serija končala po štirih tekmah. Tu leti, še ena akcija, brez uspeha in konec je verjetno, ne, še en udarec se obeta, pa še enkrat Čeh, Čeh in gol! V zadnji, predzadnji sekundi izenačenje, to je dal gol, mislim na Hasanbegović. Hasanbegović je zadel polno. Hugo, torej poglejmo, ali bo Hugo zadev. Hugo proti Puškarju, gol! Litijani so ponovno povedli, sicer spet proti štiri. Litijani so zadnje streljanje 6 metrov ko Mariboru dobili. Žiga Čeh sedaj proti domačemu vratarju Vidu Severju. Tu se odloča v naslovu prvaka. Žiga Čeh je vzel za led, Žiga Čeh in obramba! Sever brani! Ostajamo pri izidu 5-4, Litijani so sedaj v dodatni prednosti. Duščak proti Puškarju. Duščak in Puškar brani! Puškar je šel v pravo smer. Fideršek dolg za let Fideršeka. Fideršek strel in gol! Fideršek zanesljivo izenačenje. 5-5 in sedaj je na vrsti tretja serija. Ali se bo končalo že po tretji seriji? Kdo bo tokrat sprožil, kot kaže, je pripravljen Mateus. Mateus proti Puškarju. Puškar ima sedaj v rokah odločitev, prav tako tudi Mateus. Kdo bo uspešnejši? Napeto pričakovanje v litijski športni dvorani, ker že debeli dve uri traja vse skupaj. Mateus proti Puškarju. Mateus v zalet, streli vratnica! Vratnica rešuje sedaj Mariborčane. Alen Fetič bo sprožil svojo levico. Ali bo premagal Severja? Mirno deluje Sever med vratnicami. Alen Fetič za led, Fetič in gol! Tekma je odločena, Mariborčani so znova državni prvaki. Mislim, res nimam besed. Pač, če
čestitam tudi moji ekipi za, za borbo, za, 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 za srce, za vse. Ni bilo dovolj, ampak se pravim, nimam okej. Tako zgubiti, bom rekel, četrto tekmo, to je skoraj neverjetno in to je izredno težko prenesti, tako da bomo rabili nekaj časa, da se poberemo. To zase lahko rečem, zdaj, jaz tudi vem, da bojo igralci, tako da še enkrat čestitam Mariboru na zasluženem naslovu. 2-1 za nas, smo imeli še dve res izrazite priložnosti, nismo zabili gola, pa smo pa take neumne faule delali, ker se nam, nas, za našo ekipo, ker res je skušena, pa igramo tog časa skupaj, mi to ne smemo narediti, vrniti letijo v igro, oni so prišli v vodstvo, pa pa drug počas smo imeli res ogromno šans, Sanč visel je gol v zraku, dali smo ga, pa pa, kakor se jaz dobro spomnim, je imel Jandrić čisto 100% priložnost, da mi povedemo 4-3 iz tega, da dobimo gol, oni 4-3, nima veze, mi smo zmagali. Srečno ali nesrečno, mi smo najboljši v Sloveniji. Dramatična končnica je bila, nekaj je bilo za gledalce, ampak mislim, da, da te dramatični končnici, da so dosti tudi, ko bi rekel, pomagali oziroma svojim slabim kvalitetnim, nekvalitetnim sojenjem tudi sodniki. Nažalost, tako je, jaz pač še nisem do zdaj videl toliko slabega sojenja v finalu, ampak pustimo to. Prav puška! Sami smo naredili nekaj takih neumnih napak, ampak na koncu se je izkazalo, da ekipa ima karakter, da nismo zastojni bili najboljša ekipa skozi celo sezono, da smo v bistvu brez poraza oziroma en poraz v polfinalu smo doživeli, ampak tudi to smo dali čez. Postanem Delaki športno pač čestitam tekmecu, igral so dobro, ampak vse ne dosti kvalitetno glede na našo zasedbo. Alen Fetič in Damir Puškar sta tako pospravila novo lovoriko v svojo vitrino. Zapuščamo vas prav z njima dvema in rubriko Cimri. Za letošnjo sezono naj bo to vse. V vaši družbi sem bil Marko Premrl. Nasvidenje in lepo poletje vam želi celotna ekipa Futsal magazina. Koliko golov je dosegel Damir za reprezentanco? A. Nič. B. 1, C. 2. Mislim, da pa kar nič. Ja sem dolgo še bolj v reprezentanci. V članske ali v 21? Zdaj je to... Ja, reprezentanca, reprezentanca, ajde, recimo... A, reprezentanci, mislim, da noben ga še nisi da. Mladi reprezentanci sem kje dol? Ja, na kvalifikacije za evropsko prvenstvo, mlado. Prvi reprezentančni nastop. A. Slovaška 2009, B. Iran 2009 in C. Češka 2009. Mislim, da bo Češka C. Daj sem pa prvič debiteril. Ja, Slovaška, Iran ali Češka. Jaz mislim, da je bila Češka. Čeprav tudi Iran bi znal biti, ampak jaz pa rečem Češka. Takrat nisem še bil jaz reprezentant, tako da ne vem točno. Ja, mislim, da je Iran. S katerim športom bi se ukvarjal Damir, če ne bi igral futsal? A. Balinanje, B. Umetnostno drsanje in C. Rokomet. Mislim, da bo kar C. Rokomet na pivotu. Če pa ne bi igral futsala, s čim bi se ukvarjal, kjer šport bi drugač treniral? Rokomet. Na Slovanu, verjetno. Pivot. Pivot bi bil. Bravo, bravo. Kdo izbira program na TV-ju v sobi? A. Damir, B. Alen, C. Stane. Mislim, da vam to kar jaz beram, čeprav je starejši. Kdo izbira programe v najni sobi? Čeprav polo stane. Televizija prežgana celo noč. Ja, večino skrti. Kaj gre Damirju na živce? A. Smrčanje, B. Preniska temperatura v sobi, C. Prižgan TV dolgo v noč. Prižgan TV dolgo v noč. Kaj gre pa na živce v sobi, kaj sva? Ja. Televizija. Televizija. Celo noč prižgana. Kaj, kaj se zbujaš po noč, pogašaš. Redno se zbujam zaradi tebe. Navada. Zato, ker ne more zaspati. Boji se tebe. Največji vzornik tvojega cimra. A. Mile Simonović, B. Pele, C. Falcao. Pele, B. Kaj misliš, da je največji vzornik moj? Jaz bi rekel, da je Pele.
Ja, res je. Stok je v tistih časih že pokazal, bil naj rekorder brazilske distance in je bil vrhunski na vseh področjih nogometne igre, tako da on je mene takrat, kako bi rekel, navdušil, tako da to je to. Vsi bi impresionira, ne? Tako se vidi. Katero pesem je Alan zapel na reprezentančnem krstu? A. V dolini tihi, B. Zdravljica, C. Cin, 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 drežnica, B. Zdravljica. Katero pesem je Alan zapel na reprezentančnem krstu? To je bilo tudi posneto na mojem telefonu. Zelo lepo si se pozdravljica vsaka čast. Super, odlično. Imamo ta še video posnetek, ne? Nekje je, ja. V arhivu. Kdaj je Alan spoznal svojo ženo? A. Kvalifikacije za futsal Evropsko prvenstvo 2010, B. Kvalifikacije za futsal Evropsko prvenstvo 2008, C. Kvalifikacije za futsal 2012, C. Kvalifikacije za futsal 2012. Kdaj sem spoznal svojo ženo? To v bistvu sploh ni bil težak odgovor. Ne. Že takrat na ogrevanju pred tekmo sem videl, da nisi toliko sretočen bil na ogrevanje, pa si vedno gledal tam čez ograjo. Takoj sem vedel, da se bo nekaj tukaj spletel in tako da na teh kvalifikacijah za 2012. Takrat ste se spoznala. Kaj Alana moti v sobi? A. Smrčanje, B. Previsoka temperatura, C. Prižgana TV, B. Previsoka temperatura. Kaj mene moti v sobi? Ja, po moja, da previsoka temperatura, ne? Se veš, da pri meni nikoli ni dosti vroče. Bova kar mogla malo okna odpreti. Ja, dober, se bom navadil, no. Kje je Alan dosegel prvi reprezentančni gol? A. Vinica v Beli krajini, B. Vinica v Makedoniji, C. Laško. B. Vinica v Makedoniji. Kje sem dosegel prvi svoj reprezentančni gol? Ja, jaz sem rekel tam, ko smo pred tekmo jedel pleskovce, pečevape. Se spomniš, v Vinici, v Makedoniji. Ja, je bilo tako.